Damjan, njegov zadnji polet v tej sezoni, njegova prednost pred Matejem, 4 točke in 2 desetinki, polet pa je bil dolg 207 metrov in pol. Prav vse polete letos je Damjan spravil prek 200-metrske znamke, prvič v svoji karieri. V težkih razmerah, mislim, da je kar dobro prišel prek hrbtišča, nova 200-tica, nisem pa pripričan, da bo tole dovolj za prevzem vodstva Jerneja Damjana. Lepe ocene, 18-tice, 4.18.60, bitka 201 meter in pol, dolžina poleta Jerneja Damjana, kar bo seveda premalo za prevzem vodstva, kajti Mete je skočil kar 213 metrov. Nekaj mest bo Jernej Damjan v tem finalu pač izgubil. Janus je pogledal grdo, spomnil me je, kot na človeka, ki bi pojedel nezrel kaki, no, na tretjem.